Folk, čau, rad bi pojasnil eno stvar, eno vprašanje, ki se je včeraj pojavilo zelo pogosto. Namreč, kaj se je zgodilo? Delil sem povezavo do izbora za slovenski avto leta 2022. Mimogrede, če hočeš glasovati, prosim te lepo, pejte na komutarminuta.com, kar pomeni, da ste spet na vrsti vi, gledalci, bralci, vsi tisti, ki spremljate avtomobilske medije v Sloveniji in imate to moč oziroma to opcijo, da glasujete za tisti avto, za katerega želite, da bi prišel v finale. Kandidatov je, če se ne motim, ene 15 in glavno vprašanje je bilo, ali pa dajmo reči temu kar nesporazum, ker vidim, da fuljenih stvari ni jasnih, kje ste pa zdaj vi teh 15 avtomobilov dobili? Odkot so? Zakaj pa vmes ni Polota? A tu naj bi bili slovenski avtomobili leta oziroma kandidati? Iz tega je seveda možno razbrati, da niso čisto jasna pravila, je pa zelo pomembno, da so jasna, da vemo, zakaj točno gre. Zato te jaz vabim, da greš na spletno stran slovenskiavtoleta.si in en od glavnih zavihkov tam so ravno pravila izbora. Ampak ker vem, da smo vse skupaj malo lenčine, ti bom jaz osnovo povedal. Torej, zakaj je tistih 15 avtomobilov tam, oziroma kateri avtomobili pridajo v poštev za izbor, da so sploh kandidati, da pridajo v finale. Zdaj ti pa razložim. V poštev vedno pridajo nove generacije avtomobila, ki so tisto leto prišle na trg. Ne prenova, ne stari avtomobili, samo nova generacija. Pa še en pogoj je, v Sloveniji mora biti prodanih oziroma registriranih vsaj 25 primerkov tega avtomobila. Tako da to je teh 15 avtomobilov, med katerimi zdaj vi zbirate, kdo bo prišel v finale, katerih bo 5 finalistov. V finalu pa potem vajeti prevzamemo avtomobilski novinarji, kjer se na podlagi številnih parametrov odločimo, kako bomo glasovali, kako bomo podeljevali točke. Kaj pa potem upoštevamo novinarji? Poglej, parametri so številni, oblika je mogoče še najmanj pomemben, ampak veš, koliko sposoben je avto znotraj svojega segmenta, kaj je prinesel v igro, pa česa mogoče ni. Pa potem seveda tudi primernost za slovenski avtomobilski trg, cena je tukaj velik faktor. V glavnem, ogromno reči je, ki jih je treba upoštevati, zdaj sem ti pokazal ali pa namignil samo na vrh ledene gore. Upam, da so stvari zdaj malo bolj jasne. Pa vem, da marsikoga zanima, kaj dela pa tale RS-Q8 noter. Nobene veze z izborom za slovenski avto leta. Pri Actinia Cars so mi ga posodili za en dober vikend, zato da se z njim malo pelem, da ga malo spoznam, ker pelel ga še nisem. Zanimiv stroj, mogoče sam na hitrco. 4.0 V8, 600 konjev, 3.8 do 100 Nm navora, pa moker skupaj z voznikom. Tehta ene 2 tone 300, 2 tone 400. V glavnem, kar zver. To je to, folk, pejte glasovati za slovenski avto leta, nagrade bodo, tako kot ponovadi, zelo velike, bogate. V tem trenutku sicer še ni jasno, katere so, ker se dogovarjamo z različnimi podjetji. To je to, jaz se grem še malo pelat. Ajde.